Halen Bill se je še mlad, zato potrebuje veliko pozornosti, da se bo lahko postavil v bok uveljavljenim, kot so Mastercard ali Visa. Za vas smo pripravili 5 enostavnih korakov, kako ravnati pred začetkom plačevanja s Halen Bills pri vas. Nalepite nalepke na vhodna vrata ali drugo vidno mesto. Naj vaše stranke že v prihodu opazijo, da jim nudite nekaj več. Na mizo ali prodajni pult postavite trikotne letake. Naj vaše stranke opazijo, da ste napredno in inovativno podjetje, ki posluje v skladu z najnovejšimi trendi. Navodila za plačilo s Halen Bills ter preverjanje le tega, skupaj z vizitko skrbnika, shranite nekam bližino blagajne. Tako bo vaše osebje vedelo, kam pogledati oziroma na koga se lahko obrnejo, če pride do kakšne težave pri plačilu s Halen Bills. Nagovorite svoje zaposlene. Razložite in pokažite jim, kako izgleda plačilo s Halen Bills. Naj bodo pripravljeni in samozavestni, ko nekdo želi plačati s svojim pametnim telefonom. Predlagajte osebju, naj stranke vpraša, želite plačati z gotovino, s kartico ali s Halen Bills. To bo gotovo pritegnilo zanimanje vaših strank, da bodo želele plačati s Halen Bills pri vas. Ti koraki vam bodo omogočili, da skupaj z nami ustvarjate prihodnost mobilnega plačevanja v Sloveniji in širši regiji. Več gostov, kot bo izvedelo za tak nov inovativen način plačila pri vas, več boste imeli vi od tega. Če se vam utrine še kakšna nova, inovativna, drzna ideja, kako motivirati in navdušiti goste, za tak način plačevanja pri vas nas kontaktirajte. Skupaj bomo našli pravo rešitev.